Pozdravljeni na katedri za strojne elemente in razvojna vrednotenja. Mi predstavljamo konstrukterski del strojništva, torej področje, ki pokriva konstrukterstvo. In pri nas študentje pridobijo znanje razvoja novih izdelkov. Od tega, da znajo pomeriti obremenitve, ki delujejo na izdelek, do dimenzioniranja novega izdelka, vrednotenja tega izdelka, ali bo ta izdelek pri obratovanju zdržal, in na koncu to svoje znanje preverijo tudi v praksi. Predstavil bi vam predelavo osebnega avtomobila, ki ima v osnovi motor z notranjim izgorevanjem, v tako imenovan blagi hibrid. To smo dosegli tako, da smo v zadnji kolesi ugradili dva elektromotorja. Predstavlja študentski projekt in študentje so sami razvili celoten izdelek od začetka, se pravi od ideje za izpolnjevanje te funkcije vožnje od točke A do B v bolj čistem okolju in z manj porabe goriva, do razvoja izdelka in na koncu do preizkušanja, kjer so se z avtomobilom zapeljali. Zaenkrat je bilo to na preizkuševališču, zato ker je vozilo še nima atesta za na cesto, ampak lahko bi se pa peljali tudi po cesti. Se pravi, vsak izdelek mora v osnovi izpolnjevati svojo funkcijo. In za ta avtomobil je funkcija vožnja od točke A do točke B. In pri tem mora izdelek premagati določene obremenitve, ki izhajajo iz okolja. Za avto je to recimo vožnja navzgor, navzdol, pospeševanje, zaviranje, vožnja po lepi, po slabi cesti. In konstrukter mora na začetku, preden se loti dimenzioniranja novega izdelka, vedeti, s kakšnimi obremenitvami imamo opravka. Vsak uporabnik tudi avto uporablja na drugačen način. In pred sabo imam recimo merilne lističe, s pomočjo katerih konstrukterji na kritičnih mestih pomerimo obremenitve, ki izhajajo iz uporabe tega izdelka. Torej, pri predelavi osebnega avtomobila v blagi hibrid smo želeli zagotoviti čim manjše izpuste v okolje z uporabo električnih motorjev ter manjšo porabo goriva motorja z notranjim izgorevanjem. Pri tem smo želeli upoštevati, da bo predelava obstoječega avtomobila čim manjša. In to je bila funkcija, ki se jo potem študentje morali izvesti. Najprej je bilo potrebno skrajšati zadnjo premo, zato da je električni motor lahko, da so ga lahko namestili na obstoječe zavorne bobne. Druga sprememba pa je bila osvojitev razumevanja delovanja računalnika. Namreč, ko zavije vozilo v ovinek, se mora kolo na notranji strani drugače obnašati kot kolo na zunanji strani. In temu primerno se tudi na cestišče prenaša navor. Zato so morali študenti se seznaniti z delovanjem računalnika in potem napisati pravilno programsko kodo, da se je ta moment pravilno porazdelil med električni kolesi. Sledila je izdelava sestavnih delov, novih sestavnih delov in zato imamo v sosednem prostoru na razpolago različne proizvodne tehnologije. Lahko uporabimo frezalni stroj, stružnico, stiskalnico, študentje pa tudi že uporabljajo 3D printer kot eno izmed modernih tehnologij. Rekonstruirajo morajo študenti oziroma konstrukterji pravilno izbrati obliko izdelka, proizvodno tehnologijo, s katero bo ta izdelek narejen, torej ali bo frezan, ali bo stružen, 3D tiskan in tako naprej. Pomembna pa je tudi izbira gradiva. Naprimer, ali bo nek izdelek, v tem primeru tale sprememba zadnje preme vozila narejena iz aluminija, iz jekla, iz katerega koli drugega materiala. In ko izberemo gradivo za konstruiranje, ga je potrebno vrednotiti, kako se to gradivo pri obratovanju obnaša. No, ta namen imamo tri preizkuševališča. Vsa tri so za izvajanje statičnih in dinamičnih preizkusov. To pomeni, da lahko upnemo preizkušanec ali izdelek v preizkuševališče in ga obremenimo z neko obremenitvijo,
ki bi pa morala odslikovati tisto obremenitev, ki smo jo na začetku pri določevanju obratovalnih pogojev določili, se pravi, ko smo se vozili z avtomobilom. In ta tri prostoševališča omogočajo različne velikosti obremenitev. Naprimer, to prostoševališče omogoča 100 kN sile. Z drugimi besedami, to je kot da bi se 10-tonsko vozilo zaletavalo v ta preizkušanc do 10-krat v sekundi. Kar pomeni, da lahko izvajamo močno povečane obremenitve na izdelke. Ta drugo preizkuševališče je 25 kN, to pomeni 2,5 tone do 10-krat v sekundi, medtem ko je to preizkuševališče do 2 toni, ampak do 30-krat v sekundi. Se pravi, imamo različne načine obremenjevanja materiala. Študenti so v proces konstruiranja vključeni od prihoda na fakulteto do zaključka, to je do diplomske naloge oziroma magisterske naloge, lahko tudi na doktorski stopni, s tem, da se morajo na začetku seznaniti z osnovami, to je kako delujejo vijaki, kako delujejo ležaji, zvari in tako naprej. V nadaljevanju se pa potem priklopijo bolj kompleksnim projektom, kot naprimer predelava električnega vozila. Pomembno pa je, da na naši fakulteti študentski projekti ne ostanejo samo na papirju, ampak so vedno skoraj v celoti tudi realizirani. Živjo Matevž, kako si? Živjo Peter, povej, rekel si, da imaš še eno zanimivo zadevo. Ja, veš, da če lasersko obdelamo kovinsko površino, postane ta po obdelavi super hidrofilna oziroma super omočljiva, kar pomeni, da če na njo spustimo vodno kapljico, se ta povsem razleze in tvori tak tanek vodni film. Zanimivo je pa to, da če bi to površino pustili na zraku, bi lahko s časom postala super neomočljiva oziroma super hidrofobna in bi se ta ista kapljica od nje povsem elastično odbila. Kaj misliš? Misliš, da bi lahko to kje koristno uporabili? Ja, mogoče pa res. Večina sodobne elektronike je recimo danes hlajene s toplotnimi cevmi. To pomeni, da imamo na vročih delih, recimo mikroprocesorjih, nameščene toplotne cevi, v katerih je fluid in ta fluid se uparja. Potem v obliki pare preide v hlajeni del, recimo ventilatorski v tem primeru, in se kot kapljevina vrača nazaj. Če bi uspela to površino z lasersko obdelati tako, da bi bila delno neomočljiva in delno omočljiva, bi lahko bistveno spremenila in izboljšala prenos toplote. A poskusiva, lahko bi eno kovinsko površino sedaj z našim laserskim sistemom obdelala v laboratoriju? Ok, dejva. To je laserski sistem, s katerim bomo sedaj poskusila spremeniti omočljivost te kovinske površine. Se pravi, površino postava pod laserski sistem in poženava procesiranje. Predlagam, da greva pogledat, kako se je spremenila omočljivost te površine. Ok, peva. To je sistem za merjanje parametrov omočljivosti površin. Lasersko obdelano površino boš postavil pod kapilaro, na njo bova spustila kapljico vode in vse skupaj posnela s hitro kamero. Pričakovano, površina je super omočljiva. Res je, kapljica se popolnoma razleze po površini, vse skupaj se zgodi v manj kot sekundi. Glej, tukaj imam pa še testno površino, ki je s časom postala že super hidrofobna. A bi lahko ta tale tvoj poskus ponovila še na njej? Pa dejva. Poglej, kapljica se na površino sploh ne prime. Pride do popolnega odboja. Sem te prej na kavi prav razumel, da bi lahko na ta način dejansko izboljšala hlajenje sodobnih naprav? Da se o tem prepričava, greva izvedeti še teste prenosa toplote. To je eksperimentalni sistem za določenje učinkovitosti prenosa toplote površin. Najna lasersko obdelana površina je potopljena v vodo in se greta tako, da se na njej pojavljajo mehurčki. To je vrenje. Podobno se dogaja tudi v toplotnih cevih, o katerih sva govorila prej na kavi. S hitro infrardečo kamero opazujemo temperaturno polje na površinah, na katerih se dogaja vrenje. Posod, kjer opaziš to modro pego, pride do tvorjenja vrelnega mehurčka in ta lokalno ohladi površino. Če ti pokažem temperaturno polje, ki je povprečje tega posnetka, lahko vidiš, da se vrenje dogaja ravno na površinah, ki so laserske obdelane. Na teh delih površinah prihaja do intenzivnega odvoda toplote. Torej bi na ta način lahko dejansko izboljšala prenose za hlajenje. Ja, res je.